Lepo pozdravljeni in dobrodošli na okrogli mizi, v kateri bomo raziskovali nove dimenzije vode. To je tema, ki je nam vsem tako zelo ljuba in zdaj že izredno domača. Slišali smo mnogo zgodb tega sveta, nekateri napovedujejo v prihodnosti, če bodo kdaj vojne, bodo vojne za vodo. Slovenija je ena tistih redkih držav, ki je res obdarovana z izjemnim bogatstvom narave, predvsem pa naše vode. Z mano so zelo zanimivi gostje, ki bodo vsak svoje, nekateri umetniške, spet drugi morda nekoliko s pridihom političnih odločitev in pa z vidika kulinaričnih doživeti in vsega, kar nam voda ponuja in omogoča, osvetlili to področje in nam povedali zagotovo veliko zanimivosti. Najprej bi želela in topar pozdrav, z nami je Miha Murn, ustanovitelj in lastnik, tudi direktor Inštitut ateljeja Art Murn International AAMI. Da poprosim en aplavz, ni nas veliko, ampak bomo pozdravili naše goste. Ob njem gospod dr. Peter Frantar z oddelka za hidrološke analize Agencija Republike Slovenije za okolje z Ministrstva za okolje. Lep pozdrav. In pa gospod Krištof Tomaž iz gostilne Krištof. Zagotovo ena najboljših gostiln, ki nas je že pred leti presenetila s svojimi nekoliko drugačnimi in zagotovo dosti bolj zdravimi kulinaričnimi užitki in očitno tudi užitki, ki se navezuje na vodo. Lep pozdrav tudi vam. Gospod Miha Murn se želi že vnaprej upravičiti, vam se malo mudi, pa bomo začeli kar z vami. Predstavili nam boste umetnostni vidik, art. Vaša ekipa namreč počne nekaj izredno zanimivega in pomenljivega tekom celotnega festivala. Nam lahko nekaj beseda korišite, kaj se dogaja? Tako, v glavnem, danes smo tukaj prvič v bistvu povezali dimenzijo vode z dimenzijo umetnosti. Zdaj, mi smo to tako probali združiti, da gledamo na umetnost kot na vir življenja kot umetniki, a na drugi strani imamo pol pač vodo, ki je pa tudi vir življenja. Ne? In danes tukaj predstavljamo 13 umetnikov, ki jih zastopamo, izmed okrog 300, ki jih drugač na širšemu panelu zastopamo. Imamo tudi tri avtorce, ki slikajo v živo, imajo live painting danes. In v bistvu je nam point združevanje z takimi festivali, ki imajo malo širšo dimenzijo, tako kot Bledwater Festival, da probamo umetnost približati ljudem na različne načine. Osnova je pač, da umetnost je za večino ljudi nekaj, kar je skrito v galerijah, za kar se treba čas vzeti, treba imeti zanimanje in tako naprej. Mi pa probamo to približati ljudem na različne načine, da razne industrije vežemo skupaj z umetnostjo, da probamo z raznimi podjetji, ki nimajo na prvi vidik nobene povezave recimo z umetnostjo delati, da probamo razne iniciative, kot jo dela Bledwater Festival, recimo povezati z umetnostjo. In zdaj delujemo v 4 državah, v Ljubljani, Pragi, Hongkongu pa v Londonu in imamo okrog 200 različnih dogodkov pa projektov na leto. In pač v vsaki stvari, ki jo delamo, zastopamo to, da mora umetnik vedno tudi sam nekako spoznati nek del promocije, nek del brandinga, torej mora tudi sam biti neke vrste prodajalec in tako naprej. In to najlažje delamo, če združujemo z čist drugimi temami, ki niso vezane z umetnostjo. Torej, voda recimo danes je en tak medij, ki je ključen, da umetnost sploh obstaja. V večini ustvarjanja pač uporabljamo vodo kot en dodatni medij za ustvarjanje in ogromno enih raznih tem in raznih art projektov po svetu se dogaja, tudi na vodo vezanih. In mi smo se zdaj tudi odločili, da bo Bledwater Festival kot začetek našega povezovanja naše platforme z naravnimi viri. In da bi šli potem tudi na druge naravne vire in iz tega dobili neko dodano vrednost temu, kar delamo. Tako da se pa zahvaljujem gospodu Markotu za povabilo in mislim, da je to en tak nov push za nas, da še nekaj v tej smeri naredimo. Sliši se res fantastično in zanimivo. Naj vas spomnim, da bi na koncu, oziroma tudi že sproti, če kdo želi, lahko postavite tudi svoje vprašanje. Samo povejte, kdo ste, kot prihajate. Na moje ime je Branka Božič, sem vaša gostiteljica danes in lahko postavite tudi vi svoje vprašanje. Projekt je res poln navdiha, neke svežine,
se vam zdi, da je ta festival, Blejski festival vode, lahko navdih za vaše umetnike, da še bolj upozorijo na vodo? Slikajo predvsem vodo danes ali na splošno naravo? Tako je, jaz mislim, da vsaka taka zadeva, ali pa nek tak projekt, ali pa neka taka inicijativa, kot je ta festival, recimo, lahko pripomore pri umetnikih, da v bistvu probajo svojemu delom biti bolj sporočilni. In umetnost je največkrat funkcionirala v družbi, ki je bila šokantna, ali pa ki je bila nekaj novega, ali pa tako naprej. In mi moramo tudi naše geopolitične probleme in vse ostale rešitve, ki jih iščemo, v bistvu osredotočiti, da umetnik lahko na nek svoj način tudi sporoči, kakšni problemi se dogajajo, na kakšen način oni vidijo recimo ne vem, neko politično sliko, neko družbeno sliko, karkoli tazga. In recimo ekološke ali pa kakršnekoli okoljevarstvene projekte je pa smiselno z umetnostjo tudi iz tega vidika pokrivati, ker velikrat se v umetnosti lahko uporabljajo razni ekološki materiali, reciklirane zadeve in tako naprej. In to pripomore k neki dodani vrednosti. Ni samo tista umetniški kos, ki ga vidimo, ampak je neka zgodba dodatna od zadnje. Ne? Zdaj, po svetu je ogromno enih primerov, kako se, ne vem, iz smeti, recimo iz odpadkov dela umetnost, kako se dela iz raznih naravnih verov, ki imajo potem v zadnje eno dodano zgodbo in tako. Danes tukaj smo se pa predvsem odločili, da naberemo umetnike, ki bi radi začeli v svojemu ustvarjanju naprej povezovati te naravne vere in vodo z umetnostjo. Tako da ne slikajo pa vsi točno vodne motivike, slikajo pa vsi z vodo. Tako da to je tudi nekaj. Ja, rekli ste, da je umetnost vir življenja, če gledamo mogoče poduhovljen vir človeštva, in rekli ste, da je tudi voda vir življenja in brez vode tudi umetnosti ni. Brez vode ni obstoja človeštva. In danes opozarjate torej na to, da je za umetnost potrebna voda, narava, zaščita narave in da se umetnost lahko uporablja tudi za to, ne kot v starih časih, smo rekli, za voljo umetnosti, ampak da opozarja na politična vprašanja in kako uspešni ste v tem. Se vam zdi, da vaše slike dosežejo odločevalce ali kje pristanejo ti izdelki? Zdaj tako je. Največkrat mi recimo v praksi vidimo težave, ker večino naših ustvarjalcev recimo je v nekem procesu, kjer gleda na trg, da je premejhen, da je mogoče premalo dovzetna za umetnost in tako naprej. In še vsem te, ki sodelujejo z nami, pa marsikjeri drugi, tudi probajo nekako prodreti ven v tujino, se probati pokazati in tako naprej. Ampak nažalost je vse pač odvisno od tega, tako kot pri vsakemu produktu, pri vsakemu podjetju, kjerkoli, je vse odvisno od tega, kako dobro se to spromovira, pa koliko pravilnih ljudi to doseže, to sporočilo. In tle je tako pač, da ne glede na to, pri kolikih inštitucijah so umetniki zraven, s kolikimi galerijami sodelujejo, koliko imajo razstav in tako naprej, oni rabijo sami sebe nekako pozicionirati nekam, rabijo vedeti, kaj hočejo sporočiti svojo umetnostjo in rabijo točno targetirati, komu to predstaviti, kje se pojaviti, na kakšnih festivalih, na kakšnih razstavah, na kakšnih ekspih po svetu in tako naprej in potem s tem nekaj sporočiti. Ker jaz sem pač tega prepričanja, da je ogromno res vrhunskih umetnikov še po celem svetu, ampak nikoli ne bomo vedeli za njih, zato ker nekaj delajo zase in to pospravljajo v klet. In zdaj, dokler mi ne damo ljudem opcijo, da to vidijo, da jim predstavimo, da jim približamo, jaz mislim, da do takrat bojo zelo težko oni sporočali karkoli s tem, ker noben ne bo niti videl tega. V tej krizi vrednot, na katere opozarja marsikdo, res spet v ospredje prihaja poudarek narava, voda, življenje in umetnost. Upam, da boste z nami vseeno lahko ostali še naslednjih 15 minut za zdaj. Se vam zahvaljujem za vaše odgovore, če je kakšno vprašanje, sicer nadaljujemo, pa morda spet pridemo k vam, preden boste odšli, ker se vam mudi. Dobro. Potem pa nadaljujeva gospod Peter Franter z oddelka za hidrološke analize. Najprej nas zanima, kaj pravzaprav ARSO spremlja, s čim se ukvarja vaša agencija? Najprej lep pozdrav sem. ARSO v bistvu spremlja nekako naravno stanje
hidrologije, naravno stanje vodnega okolja, v bistvu spremljamo površinske vode in podzemne vode. Se pravi, in ker je praktično večina pitne vode v Sloveniji, cirka 90% je iz podzemne vode, v bistvu tudi ta del monitoringa nekako paše tudi pod naše, naš dežnik. V bistvu sami spremljamo podzemno vodo prek izvirov, kjer merimo nekako koliko nekako na Krasu, ki je nekako specifika Slovenije, sploh v Evropi, kjer pridemo do izvirov podzemne vode in pa v bistvu tudi na teh tako imenovanih vodonosnikih, medzrnskih, se pravi na zasipih rek, kot je Ljubljansko kotlina, Celjska, Prekmursko polje, kjer pač spremljamo nivoje do podzemne vode. Tudi tle, recimo, slab kilometer proti zasipu imamo eno postajo za podzemno vodo in nekako 15 metrov pod površje imamo podzemno vodo. In kar nekako hočem povedati, da je v bistvu voda je povsod. Tudi recimo tukaj pod nami je voda, ali je blizu, ali je manj blizu, ali je v reki, ki je pač nekako oddaljena, ali je v tem. To pač voda je praktično del vsega, se pravi, iz prsti gre v podzemlje in potem gre nazaj. V teh dnevih smo slišali, da je denimo Skandinavija trenutno v težavah, ker že lep čas nimajo padavin, kar nekaj držav tega sveta, ki si sploh ne morejo predstavljati, kako je, da iz pipe popiješ kozarec čiste vode, da se lahko mirno stuširaš, ne da bi razmišljal, ali bo dovolj vode za celo družino. Kako je z vodo v Sloveniji? Slovenija ima nasplošno velike količine vode. Ne? Če gledamo povprečje, imamo vsaj recimo dvakrat več vode kot nekako povprečno po svetu. In če pa gledamo potem samo prostorsko, geografsko je pa Slovenija zelo pestra. Ne? Imamo na eni strani Primorsko, pa se pravi Prekmurje, kjer imamo ponavadi v sušah pomankanje, imamo suše, drugi pač ni tega problema. Hkrati imamo pa tudi jeseni pa pomladi velike odtoke po predvsem iz Alp oziroma iz teh naših povirnih predelov, kjer voda res nekako gre iz Slovenije naprej. Tako da količine vode v Sloveniji so velike, so pa prostorsko, se pravi geografsko različno razporejene in pa tudi časovno, ne, po sezonah. Pomladi, pa jeseni, pa po zimi ponavadi ni problemov, ne, z vodo. Problemi so ponavadi takrat, ko imamo največjo porabo vode, recimo tudi za pitno vodo, imamo probleme v Primorju, ko je višek turizma, pa recimo so zaloge v Kraškem vodonosniku tam na Rižanskem sistemu premajhne, pa pač ta voda ne zadostuje za vse potrebe prebivalstva in turizma skupaj. Hkrati pa v bistvu, če pogledamo, pa na zelo majhni razdalji od tega, se pravi 20-30 km zračne razdalje na samem Krasu, ne, kamar voda pač Notranjska reka teče pod Krasom, pa v bistvu Soča tudi drenira čez Kras v Jadran. Ne. In v bistvu tisto vodo pa črpamo tudi na tem kraškem vodovodu, ki se pač delno se tudi transferira potem v Primorje, ampak ta viri nekako ni dobre povezave na tem. V bistvu povezava sama lokalna je zelo majhna, ampak je pa zaradi samega Krasa, ne, je pa dovolj problematična tehnološka izvedba tega. Vidite kakšno sliko, vidite ali ne? Kaj ste vi slikali? Ja. Na, kako bi zdaj to, kako bi naredila? Bi to bila skulptura, bi to bila struktura? Se vam kakšna misel utrnila zdaj, ko gospoda poslušamo? Verjetno bi bilo tako, a ne? Ponavad, če hočeš imeti eno uren sporočilnost, probaš dati najbolj grozno, pa najbolj lepo, največji kontrast na res, da je ljudem jasno, za kaj se gre. In zdaj, kakšen Ganges tako sran s prečiščevalno funkcijo, ali pa kakšne, ne vem, dol na Kitajskem so po 8 milijard dajali za obnovitev tistih rumenih rek, pa take zadeve, se malo poslika, se da dobre fotomotive dobiti, recimo od odpadkov, od tega, kako ljudje živijo v smradu z maskami in tako naprej, vse zaradi vode, ki jo svinamo. Ne? Po drugi strani pa ta kontrast Slovenije, ker pa ja, pijemo iz pipe, norca se delamo praktično iz vode, toliko jo imamo, da ne vemo, kam bi zno, ampak jo ne bo vedno toka, ne, če bomo tako delali naprej z vode. Ja. In
nek mogoče neko instalacijo narediti ali pa celo art performance. Ne vem, da se posname se film, da se plava tega v Ganges, ki pije tisto vodo, pa vidimo, koliko delač bo, bo preplavil, enega damo pa v Bled, evo, pa, pa imate naslednji video za Bled Footer Festival. Evo, različno, ker nam, ja, mogoče, da, mogoče se jaz podržal, da ste nekaj vprašanja, jaz sem to gledal tudi z vidika pač Kosteničeva, kako promovira to vodo. In če boste pogledali Outstanding in the Filthy, ne, pač možnost slika, aha, ki jo vidite, sicer v Ameriki za eno drugo. Imamo mi mogoče tehnika tukaj, da bi nam, ne, nimamo, da bi dali na ekran, ne, ne. Ja, se lahko vsako telefono, recimo, okay, če želite, pogledate. Kože, Outstanding in the Field. In the Field, Outstanding in the Field. Ja. Odtipkate na Google, ampak kdo to možnost, pa bomo dali telefon na okrog, ker so te fotografije res, res izjemne, nekaj posebnega, to bi bilo pa smiselno pogledati. In ja? Skali skozi to sliko, ne, ja, ki bi bila, recimo, Trije gostinjičari kuhajo, sredi čudovitega nečesa, je naš naslov. Sredi koruze, sredi vinograda, sredi jabolko, sredi olk, ne, očnega nasada. Miza, ki je sestavljena z slovenskimi arhitekturnimi vrednostmi, da znamen, da je rek stov, da je steklarni hrastnik, recimo krožniki, da je steklarni... Kaj imidžes date, imidžes, ampak ste dobila? Ja, sem že na sveti strani je bada dati imidžes. Ja. No, ko te videl to sliko, sem jaz pač predal to, kako bi se gostina Slovenija promovirala, na isti način pa nisem imel še te slike. In je za mano, gospa iz Mariborske gostinske šole, rekla, jaz nimam kje več povedal, vse je gospod Tomaž že povedal, da vam sam povedal, kako je on mislil. In potem je pokazala te slike, sem jaz tako vesel, da sem dobil slike, da lahko ljudem razložim, kaj sem hotel. In glede, to je bila ena vrhunska promocija za slovensko vodo. Kako jo spromovirati brez naših mest, brez infrastrukture, ki jo ne rabimo kazati, ker je lahko po celem svetu enaka. Ampak narava pa ni po celem svetu enaka. Ne. Ta je pa, imamo pa izjemno drugačnost kot druge. Ne. Imamo en kup izviro vode in bi po trije gostiničari kuhali na tej mizi, vsakem krožnik bi skuhal, bi se pokazal skozi to projekcijo kasneje nekje na enoplikno sem, ko bi to posnel, z celo Slovenijo različnih mesti, ki je tam najboljša neka sestavina, ki raste, bi se pokazala tista projekcija zadev, ne, smo 30x5, ne, in mi gostiničari, umetniki, glasbeniki, ali dokoliko se, dobro rečemo, zdaj bolj gremo bolj na funkcijo tistega produkta vode, ki jih vsak nekako uporablja, kmet, ribič, lovec, ne, smo na svoji opremi in talamo vodo. In prvo sporočilo, ko damo gostu, damo zaprobati vodo in vzali to sliko. Ne? Te slike se menjajo in bi rekli, s kje pa vi prihajate, kdo pa ste, kaj pa hočete povedati. Ne? To so tri vprašanja. Ne? Gledajte, mi smo Slovenije, pijete našo čisto vodo, zelo hitro bi lahko razložil, ker se vedno na vedno človek dehidrija. In mu daš to, da se on umiri, da te sploh posluša. In on skozi sliko vzalje dobi sporočilo, a tako lepa je Slovenija, to se imate v Sloveniji. Zapravo, on bi v petih minutah informacije, to lahko ljudje, ki slikajo kakšne reklame, vejo, da reklama več kot 2 minute in pol nas ne biti. Zapravo, da se nekdo ustavlja. On bi dobil vzalje informacijo na sliki, veliko, tako kot otroc, ko se zaljubimo neke lepe slike, ne, ko te ustavlja, ali pa tudi lahko veste, kjera slika nekoga premane, da se ustavlja, da tiski so lajki na slike, ki nimajo tega, pač, da dobijo sploh informacijo, da slika nekaj daje nekaj informacijo, da je, to, kar ste ga prej vprašali. Jaz sem to kot skozi sliko, da ste skozi ta art, ne? Drugo pa, da to, da mi vodo taljamo za okus, dobro, dobiš vidno reklamo, dobiš na okusu reklamo in potem še človeka. Ne? Ker turizem smo pa ljudje, ne? Ker če človek ti da to sporočilo, da ko pride to Slovenijo, mene pokliče, ti postegneš svojo zidko ven in on tebe kliče, ne kliče Booking, ne kliče Airbnb, ne? Ampak tebe kliče. No, ja. Vi imate še eno zanimivo zgodbico, upam, da bo čas ob koncu še. Gospod dr. Peter Frantar, delate na Arsu. Kako je pri vas v službi? Pijete vodo iz pipe? Vi, ki ste vključeni v aktivnosti, točno veste, kaj se z vodo dogaja. Ja, pri nas pijemo vodo iz pipe. Smo imeli pred leti smo imeli tudi te balone, ja, pa smo jih potem ukindrne. Praktično je bilo, tudi ne vem, kdo se jih je
spomnil. Ampak sredstvo se pač po parih letih se ukinem, za ne, dve leti posle se pa ukinem, sreče. Tako da voda iz pipe, sploh ta ljubljanska, je dost, zelo kvalitetna, ne, ker v bistvu še praktično tudi neobdelana, ker je res dober vodonosnik, brez kakšnih vplivov. V bistvu v Sloveniji imamo nekako ta sistem, je zasnovan tako, da se varuje vodne vire, pitno vodo, in v bistvu nekako glaven del zaledja pred antropogenimi vplivi, prav pred kmetijstvom, pred, oziroma obstajajo določeni ukrepi, ki so dovoljeni in pa pač določene zadeve, ki pač niso dovoljeni. Druga sreča v Sloveniji je tudi to, da imamo še skozi veliko gozda, a ne, ker gozd pač je sorte naraven filter, ne, tam pač ni posega, čim manj posega. V bistvu hkrati pa v bistvu predvsem na vzhodni delu države, ne, tam pa tudi po vodni direktivi, po vodnih telesih, na Prekmurskem polju, Dravskem polju, pa na v Celjski kotlini imamo pa že kar precej onesnaženo ta zgornji sloj podzemne vode, se pravi, vrhni del podzemne vode. Zato tam večinoma danes najdemo pač razne tehnološke rešitve, ne, ki pa ne odpravljajo samega problema. Najde se rešitev v tem, da se črpa pol globlji vodonosnik, ne, oziroma se vodo mogoče filtrira čez različne naprave. Vi ste v javni upravi, aha, hvala lepa. Zanima me vaš osebni občutek, no, vprašanje za vse tri. Razmišljamo, kako je mogoče, da Slovenija zdaj išče pot nazaj v naravno pitje naše domače vode. Sama sem, moj prvotni poklic je tolmačenje, imam kot zunanja sodelovka veliko sodelujem z vlado. In nekajkrat sem opazila v zadnjem obdobju na Ministrstvu za okolje in prostor, v kabinetu predsednika republike, da ko pridejo naši eminentni gostje iz drugih držav, se postriže voda v steklenici. Fini steklenici, mislim, da je Rogaška, če se ne motim, naredila nekaj takih čudovitih primerkov, vrčev, in ljudje pijajo vodo iz pipe. Opažam pa, da nekateri se pa potem kar nataknejo, ne? Če ni v steklenički, če ni v plastiki, ne popijajo. A je možno, se vam zdi, če pogledamo v neko vizijo, da ne pridemo do trenutka, tako kot v teh velemestih na Kitajskem, kjer je, ali pa na Japonskem, ker je čisto normalno že, da hodiš po mestu z masko, ker si se preprosto navadil, ali smo se mi navadili piti vodo v plastenkah že zelo močno, ali se da ta trend obrne, da bi dejansko z idejami, ki jih imate, nima gospod Krištof ali Tomaš, ne, da bi vsi slovenski hoteli, zakaj ne bi vse slovenske restauracije, predvsem pa s politično voljo zagotovo vsa ministrstva, v trenutku, ko nekdo pride v Slovenijo, ve, da je prišel v zeleno oazo Evrope, sveta, mi imamo največ lesa v Evropi, druga najbolj zelena država smo in smo država, ki lahko z svojo vodo poskrbi, da ima vodo dovolj cela Evropa in tega se že marsikatera podjetja zavedajo, kupujajo koncesije za dostop do naših bogatih zdravilnih vodnih virov. Je to karkoli zaskrbljujoče? Kakšen je vaš notranji občutek? Potem pa še vaša zgodba s soprogo predsednika ZDA, Lauro Buški, je k vam prišla nenapovedano in ta zgodba je povezana prav z vodo. Ampak res me zanima, kakšen je vaš občutek? Kako se vam zdi, na kakšen način vi ste podprli tudi ta festival, Blejski vodni festival, na kakšen način naredite en korak iz te norosti plastike nazaj v popolnoma naravno, normalno življenje z vodo? Ja, mislim, na Arsu in na ministrstvu mislim, da se itak promovira pitje vode z pipe in v bistvu sam osebno niti nisem nikoli pil vode z pipe, razen če sem rabil vode s plastenke, kot se reče. Plastenko, ja. Pa sem pa večinoma, če imam plastenko, jo natankam, večinoma s pipe vode. Tudi za otroke, recimo, to je edina prednost plastenke pri meni, ker je ne razsuje. Če imamo flaše, jih ponovat razsuje, ker imam pač manjše otroke. To pa natanko. Kako bi rešili ta problem? Majhni otroci,
pijajo vodo iz plastenke. Zdaj smo ugotovili, da je meritev pokazala negativno vrednost, energijsko vrednost merimo, ne merimo zdaj vsebnosti. Vi se poslavljate. Dajte nam še zadnjo vašo svojo misel. Pijete vodo iz pipe, vi osebno. Skoz. Sploh pa ne maram plastike že kot materijala. Tako da v pisarni tudi povsod pijemo vedno iz pipe in tudi pustimo vse ostalo, če pustimo vse ostalo, kako to vpliva na okolje, kaj delamo, pa to. Feeling, ko voda preteče iz pipe, pa ki jo ti lahko spiješ, je čist drugačen, kada neko, tudi flašo, karkoli, da nekaj odpreš, pa možeš piti iz tam ven. Tako da, ne vem, tako ali tako pa vsi tudi verjamemo v to, da ni dost sam, da skrbimo za sem, da je treba poskrbiti še za okolje, pa za koga drugega. Ja, hvala lepa vam tudi za vse vaše mednarodne projekte, ki prispevajo k ugledu Slovenije, k naši ustvarjalnosti in predvsem, da podpirate tako veliko število umetnikov. Hvala vam tudi za to, da ste bili danes z nami. In srečno. Hvala vam. Naš čas je po urniku sicer iztekel, a vendar le bom oba sogovornika prosila še za zaključno misel vas, gospod Tomaž, za to prigodo, ki je res zelo pomenljiva. Torej, povedali ste, da je ob obisku vrhu obeh predsednikov ruskega in ameriškega prva dama ameriškega predsednika želela k vam priti nenapovedano, kar je bil zagotovo velik zalogaj, ne samo za protokol, kako ste se počutili vi. Kako je to izgledalo in medaj je popila vašo vodo, je tako? Rečeno je bilo niti v naši varnosti, ki niso vedeli, da ona k nam pride. Jaz sem pa to zvedel, ker je moja prijateljica delala v wellness. Torej, da pojasnila vaša restauracija za 500 metrov oddaljena od protokolarnega objekta na Brdu pri Kranju, kjer so bili nastanjeni vsi ti visoki gostje. In ona je en dan prej prišla, mislim, da je iz Irana, ni hodila tam prespati in nisem imel pač napisanega urnika, kaj in kako bo ona tist dan preživela. In je naredila tako, da je vprašala frizerko, ki je frizirala in uvedne so, ki je bila popovde, kam se še kam gre tukaj. In tudi moja prijateljica je mi povedala, pejte tukaj v cirku gledati, ne lepo cirku, iznimala se je cirka. Pejte v cirku gledati, zravno je pa na ljušno gostino, ki tudi veš, kad hodijo naši predsedniki tja in tako. A res? No, to bi prišlo pa res. A bi videl, ne, mi sam zavedel, če je gostino odprta. In ona je meni pač nekako povedala, da mu govori tam, pa zna prideti in pač, ker je prišla, res njena povedala. In to so sam njega vedela, jaz pa ona, ne. Vi so pa ambasadori, ameriške ambasade v eni sobi in so čakali sam še dve osebe. In jaz nisem hotel iti začeti streč, ko so se presedali noto, ne, zmed se tako so pili te sokove po to in potem so se noto presedali. Torej, sokovi so vaši, ki vi delate domače sokovi z vodo, iz pipe, obogateno, v zdravilni flaški. In to smo lahko hodili, pač se je skupaj delali in mi pokliče en iz te ambasade, če bi pa jaz zdaj poslov že postreš, nekaj pa ne hecati, se še čakate lavro, ne. Ne, neče ne čakamo, sami smo, to je to. Sigurno ne, zbi tudi oni presenečen, da je prišla. In ko je prišla, seveda je poli brat njih strigo, jaz sem pa celo ekipo, ki je prišla strigo in ona je sedela na eni mizi, ki smo mogla skupaj še prdati, ker sem dal zaprta cesta, je bilo vse, ne, to bilo naprt. Ja, seveda. Gostina je bila mrtva, ne, samo še 10 ljudi je bilo, ne. In jaz sem tako kosaga, smo nisem razmišljal, da ona ne bi smela to vodo iz pipe pit, je postrežen to vodo in povem, ker je prišla, kaj je to notak, ne. Sem rekel, to je citron melisa, lahko damo tudi poprovo meto, karkoli, tudi žajbel, baziliko, ki skleje takrat, tako damo malo za osvežitev zraven. In ne sme biti prehladna voda, veste, da ga imamo pa največ čiste vode v Evropski uniji na prebivalca. Torej, Slovenija ima največ čiste pitne vode na prebivalca v Evropi, okej? To sem dovoljen podatek, ko rade, ki je moj, ampak to je bilo, ne? In to sem večkrat mogel. Večkrat povedal, zakaj je to točno. In je pač ona potem rekla, tudi ti sok je bil, ja, sem rekel, ja, ne. Sem rekel, pogledajte, tudi kozarce za vino, operemo s to vodo in se je bila skozi zgodba v tem in potem sem prinesel še bajalico, to je tako, ker je bilo čas, pa pogovor, pa se malo heca. No je pa, da gremo naprej, v varnosti, ki so nobeni upal tega pico, si pa okolo pil, tako ne.
za moj kosko zakon bila, ona res to pije smo ki. Ja, ne. Kaj, če pijem sosedeva mama, ki zaradi se dela na klopci, ne pa sosedu, če moja mama pije to, vete, to, z te vode delamo juhe, z te vode mesmo kruh, z te vode ta, to pivo, ta sok narejamo vse, solato očistimo s to vodo. To je vrhunska voda, veste, ne, to je res nekaj posebenega. Ne. In ona je dobila to sporočilo, da je bila v Sloveniji, da je bilo nekaj, kaj je bilo posebenega, so jo vprašali žene od senatorjev. In čez dve leti pridejo štiri gospe s taksijem, rezervacija in rečejo, mi smo prijateljice v Laure. Jaz nisem tako razmišljal Laure, ne, do katere Laure. Ne. In imamo jim neko sporočilo od nje, da veste, zakaj smo prišli, pa ne zaradi tega, ker imate največ, največ pitne vode v Evropi. Tako je bilo skrajšeno. In potem sem jaz dobil tudi, ne zaradi tega, pa zaradi enega projekta arhitekturnega in tega sodeličega nečesa, nagrado za osnovalec slovenskega turizma. In to vedno hočem povedati, da tujci ne, veliko bolj vidijo, v kakšno deželo so prišli kot mi sami, kako se prevega, kako se mi ne zavedamo. Zdaj res strmim k tem, da bi tudi v hotelih, ne, ker potem pridejo v hotelih, nam reče, ok, mi pa ne moramo te vode točiti, ker veste, mi imamo pa, ne vem, ljudi iz takih krajev, ki sam vodo pirajo, ne, ali pa pridejo starejši, pa tudi sam vodo pirajo, kaj narediti, sem rekel, sem za njih razmišljal, sem rekel, zdaj kaj naredite, kupite te flaške, ne, to sem zapravo za en primer Krka hotel, ne, v Strunjanu, sem rekel, kupite te flaške, napiše na gor Krka, ne, bila fluta ali karkoli, ali neopren, ne, različno, kar si želite, se, pač se obleče in imejte to pri recepciji, napište pa v ceni v sobe, ne, če želite pijačo, pit, greste na recepcijo, kupite flaško in pri nas neomejeno za 30 evrov pijete vodo 10 dni. Ampak toliko časa ste pri nas. In v bistvu bi hotelir zaslužil rečemo 5 evrov pri flaški. In ko bi ta gospa ali gospod odnesel to flaško s seboj, ne, bi tudi to vodo natočil in bi vedno jo imel doma v pisarni, kjerkoli, in vedno bi vsi spraševali, kje si pa to dobil to lepo flaško, kaj pa to pomeni? Ne? No, to je nekaj informirana steklenica, ki priješ v to državo, ti to dajo, da tam vodo to piješ, ker je vrhunska voda in bi sami se reklamirali. To vam lahko povem, kako delamo z Večerjo na Zali. Večerjo na Zali mi že 3,5 leta delamo skupaj v skupini, ki nas napaja ista voda in se reklamira tako, da ker se en, zapravo ta gost pride, je toliko navdušen na kompletno zgodbo, da slika in takoj, ker je danes toliko močen, ne, računalniški, se pravi, vse te informacije, ki jih vsak kogarkoli hoče pošle, ne, mi naslednjih 3 dneh zapolnimo že naslednji mesec. Ne, vse. In isto bi bilo to. Ne. Zdaj, jaz sem siguren, ker vam lahko povem, kako pa nas slikajo. Ne. Včeraj sem odpovedal vrt tujcev in pri vsaki mizi so slikali flaško, ne, kitajke, sploh ne, še bolj takoj poslikajo. Ne. In domov so poslali, siguran, vete, kaj pijemo. Ne. To je voda, ne? Ne? In se predstavljate to informacijo, ki gre zaradi vode, ki je tako enostavna v svet, zakaj bi šli turisti v Slovenijo zaradi vode. Ja. Odlično. Hvala lepa za enkrat obema. Je kakšno vprašanje morda? Presegli smo čas, ampak mislim, da nič ne robe, kar izvolite. Ja, jaz sem Danilo Budner, sem direktor Mariborskega proizvoda, ki je največji vodoskrbni sistem v državi. Da bi še nekaj dopolno, ali pa morda nekaj popravo. Torej Slovenija, ne, tako ste omenili, ima samo dva resursa. Ne, torej zelena Slovenija ima les in vodo. Ne, torej to je ključno, kar bi lahko Slovenija držala do onemoglosti. Torej teh resursov imamo po takšnih količinah. Recimo preko Slovenije se pretoči 34 milijard kubikov vode na letnem nivoju. To je 34 milijard kubikov. Načrpamo za pitje pa za rabo pa je 116 milijonov kubikov. Ne, torej v bistvu imamo praktično teh vodnih resursov na imenu. Torej mi bi dejansko lahko vodo držali tako, ste vi rekli, oziroma mi to praktično tudi delali. Torej to je en resurs pri nas v Mariboru v ogromno delegaciji, torej iz Kitajske in tako drugače, ko bi želeli to vodo samo v takšnih količina, da je cela Slovenija, v bistvu, če bi jo vsi hkrati polnili, ne bi zadostili njihovim potrebom po vodi. Torej to je ena preko prav gotova neka poslovna priložnost, ne, da bi to vodo potem tudi polnili. Ta plastenka, ko ste tukaj lepo predstavili, ne, torej
tisoč litrov vode. V vodnem odtisu je potrebnih, da seveda napolniš eno litrsko plastenko vode. Torej za produkt, ne, da imamo v trgovini torej plastenko liter vode, je potrebnih tisoč litrov vode v celi reprodukciji. Da se pripravi proizvodni proces, za proizvodni proces. Da. Recimo za en kilogram čokolade je potrebnih 24 tisoč litrov vode, ne, to je 24 kubikov. Ne. Za en hamburger 2500 litrov vode, to je tako imenovani vodni odtis. Torej, statistično v Sloveniji stane plastenka, torej, če bi 1000 litrov, torej en kubik vode napolnili v plastenki, je to 200-krat dražje kot pa voda na pipi. Torej, en kubik vode na pipi, ki jo ima odpremo ali kjerkoli, ne, je torej 200-krat dražje, če kupimo v plastenki v slovenski trgovini. Tako so to neki podatki. Ne. Kar se pa tiče, bi rekel, tudi kulture pa umetnosti, pač gospod je šel, ne, v Sloveniji je v statističnem uradu evidentirani 34 priimkov, ne, na temo voda, ne. Vodnik, vodopivec, jezernik, slapnik, nakar in podobno, torej 34 priimkov, ne, in to kaže, da je slovenski človek, ne, torej bil stoletja zavezan k vodi, ne, torej veliko priimkov, torej na to temo, pa je noben narod v Evropi nima toliko priimkov vezanih na vodo kot slovenski narod. Tako da to tudi vredno nekaj zgodovina pomeni, ne, in se v bistvu danes morda odpira neka nova poslovna priložnost, ne, če to dejansko potem bi lahko vnovčil. Ja. To, kar ste zdaj povedal, bi jaz zelo rad povedal vsem mojim gostiničenom, vsem te podatke. Mislim, ker to oni ne vejo, ker je mes razlaga, oni mi sam rečejo, ti neče zaslužiš pol, ne. Jaz sem ravno kar se vrnila iz Malte, na primer, in raziskujem, googlam to deželo in ugotovim, da nima niti ene reke. Se mi sploh lahko predstavljamo, da je to prej državo, kjer ni gozdov, kjer ni niti ene reke. Je morje, ampak tako kot ste rekli, hvala vam za ta fantastična pojasnila. Zdaj pa, ne vem, če gledamo tisti najhujši scenarij, gospod Peter Frantar, vi to lahko potrdite, da se temperatura vode počasi dviga, je tako? Ne samo temperatura ozračja na splošno? Ja, temperature vode se dvigajo v rekah in jezerih, morjih in bistu, tudi podzemna voda. Ja. Cirka podzemna voda se dviga nekako 2,5 stopine na 100 let, morje najmanj 1,1 stopine na 100 let. Ja. Mislim, to so trendi, ki so bili izračunali na osnovi zadnjih 50 let. Površinske vode pa mislim, da je okrog 2 stopine na 100 let. Ja. Tako da to zna bi tudi problem za ekosisteme, sploh mogoče najbolj problematični so po mojem zbravni ti rečni sistemi, ki pač po mojem lahko zamenjajo iz salmonidnih v ciprinidne vode, ne, zaradi tega. Ker pač, če se voda preveč segreje, to tudi ni realno. Tudi ni dobro. Dobro. In seveda danes je naš namen ohraniti tisto pozitivno vizijo za ta svet, ker se vendarle vse države sveta trudimo počasi in ustrajno od neoliberalnih vrednot, od poslovnih priložnosti, se vračamo v to, kako bomo sploh lahko preživeli, da bomo živeli daljše, bolj zdravo in polno življenje. In morda se pa lepega dne slika na tem planetu obrne in države bogate z nafto, ki trenutno nimajo nobenega problema z denarjem, preživetjem, da bo to lepega dne država, ki bo imela res zaloge vode in bo to vodo lahko zelo, zelo drago prodajala, ker klimatske spremembe že kažejo svoje zobe. Podatki so povedali tudi svojo zgodbo, vidimo, kakšne so politične odločitve v nekaterih večjih državah tega sveta, ampak morda lahko sklenemo to našo današnjo razpravo z veliko hvaležnostjo za vse, kar ste nam povedali, seveda tudi gospod, ki je že odšel, da ste osvetlili še en kamenček. Hvala tudi vam. Je še kakšno vprašanje? Počasi. V bistvu je človeka malo šokira, ne, pride na festival, kjer se bori za čisto vodo, ne, ja, promovira čisto vodo, tam pa glavni predmet, ki ga zagleda, ki mu kljubne oči, plastenke z vodo. Jaz tudi. Jaz mislim, da je to prvo sporočilo tega našega omizja. Ja,
za njega pa to dela. Ja. Nekaj zmeraj v bistvu vse gre vse v to smer, dela se v tej smeri, vse nominalno v tej smeri, ampak zmeraj je nek zdrsk skozi zadnja vrata, zmeraj prihaja nazaj, zmeraj je treba to. Kjer je spozno. Ja, vse razumem, ne. Ampak skozi se, skozi zadnja vrata, pa tudi ta sponzor bi mogel poskrbeti, da je bila ta voda v pravilnih. Ja, no, torej, če se strinjate, ne, je naše prvo sporočilo tega panela, da za naprej naslovimo apel, da vsaj festival namenjen vodi na Bledu ne bo ponujal plastenk. Ne glede na to, kakšen je donator, v kolikšni meri podpre, če se strinjate, bomo to kar naslovili na organizatorje in vse dobre ljudi, ki smo tu. Ja. Hvala lepa, ker smo, zahvaljujoč našemu gostu, izmerili vrednost te vode in vsi v tem omizju smo popili vodo brez težav, seveda z užitkom, tako kot to delamo doma. Vemo tudi, pa bom kar jaz na hitro povedala, da potem sklenemo, da je konj ena tistih živali, ki preprosto raje pogine, kot da popije vodo, ki ni užitna. In vaša zgodba, jaz lahko, ko bom hitrejši. Ja, gospod je povedal zgodbo konja iz Brda pri Kranju, ki je bil že čisto na koncu z močmi, ni več pil vode, iz pipe so mu ponujali vodo, normalno. In ko je vam prišlo to na uho, ste ponudili to vodo, ki je pa, zdaj smo izmerili, ne, vse eno še bolj zdravilna in ta konjiček se je rešil, ker je to vodo, opala, to vodo je pa pil. Tako da je to tudi ena taka zgodba, da v Sloveniji ne stremimo več samo k preživetju, ampak res kvalitetnemu življenju, kot smo slišali, k zdravljenju bolezni, ker želimo svojim preventivnim uživanjem vode. O tem nas seveda opozarjajo z leve in desne, da smo bolj ali manj vsi dehidrirani, kar zagotovo drži. In vama res hvala, da ste osvetlila, kako pomembno je to področje oziroma ta največji dar narave za človeka. Kaj ste še želeli, izvolite? Ne, hotel sem povedati, ima kon največji bon za vodo. Ne? Se pravi, mi ga ljudje ne zaznamo, kaj ga on zazna in on imel možnost eno ali drugo. Ne? Vonjo v bistvu je to vodo spil in ker sem bil to sporočilo nazaj, ko sem tem gospodu povedal na ene sajbici, on je rekel, ja, kaj si pa mislil? Se pravi, ne bi bilo že samo vnevno, da bo on to vodo pil, ker je še boljša. Ne? Se pravi, itak je voda vsa dobra, ne? Ampak tista voda, ki je pa študenca, je pa najboljša. Ne? On s to pipo spravi nekako, jaz ne znam povedati, to, on je strokovnjak na tem področju, z to magnetno frekvenco, da voda pride tako, kako ne bi bila v studencu. Nam ja. No, hvala lepa, zaključujemo seveda željo. Aha, izvolite. Bi pa še nekaj povedal. Ja. Seveda, poznam dobro, tudi gostilno, vse ostalo. Ampak imamo srečo, no, da smo v tem okolju, predvsem Gorenjska, ki treba podati. Kras pa ni več tako zelo čist, kar se tega tiče. Ne? In voda iz pipe na Krasu pa ni nujno zdrava. In še marsikje drugje, ne? V Sloveniji. Torej, ja. Težko govorimo o Sloveniji, ne? Kot Sloveniji, ker so vendarle območja, kjer je pa zadeva resno problematična. In to je problematična, ampak predvsem zaradi površinske problematike. Ne? To bo kolega Edvarca zanesljiv. Dobro ve, ja. In tukaj smo pa na precej tankem ledu, recimo na območju Prekmurja, recimo. Tam absolutno ne morete točiti vodo, ker tako iz pipe, ni variante, kaj šele v hotelu, da bi to ponudil. Potem, pred leti, ali do to lani, se se ne spomnil na tačno, mi smo imeli kongres med narodno, jaz sicer tudi o vodah, ne. V Podčetrtku. Zadeva je problematična, ne morete, ne, v hotelu, ki se mu reče v Limija, ne. Gre pa predvsem ne toliko za problematiko samo, recimo, patogenih mikroorganizmov. Vi veste, recimo, cerklanska voda v cerklah, ne. Yeah. Recimo, primer imajo stalno težave. Yeah. To je tako plitu vodonosnik, ne, imajo površinske vode problematične, kmetje gnojijo in tako naprej. To pride v stik, poslušajte, to so problemi. Tako da v bistvu zaenkrat imamo nek pravilnik, mislim, da je pravilnik, ali je celo zakonodajata se tega ne sme, ne.
so pa seveda stvari okolja, ker bi se to mirno lahko naredil. Ker to, kar pa tukaj noter pijete, ne, so pa seveda druge bolj nevarne zadeve, kot pa če vi drisko dobite. Hvala lepa. Kot driski je življenje lahko še lepše, ne. Potem je pa ni nujno, tako da Zdaj bom prosila, da gre tudi tole v zapisnik naše okrogle mize. Obeta se nam nova vlada. Kdo bo odločal, kako se bosta povezala Ministrstvo za kmetijstvo, seveda s svojimi interesi, za čim bolj intenzivno kmetijstvo, ki je pomembno za nekaj regij Slovenije in kako kakšna bo politična odločitev za morda še strožjo zakonodajo na področju zaščite podzemnih voda. Zelo pomembno vprašanje in morda je tudi to in smiselni zaključek. Vse nismo povedali nič novega, ampak z nami je vendarle predstavnik agencije ARSO. Tudi o tem sva se že pogovarjala, da gre tu res za izredno pomembno sodelovanje med dvema ministrstvoma, kjer bo treba doseči res politični konsens na najvišji ravni v Sloveniji. Kakšna dežela želimo biti, kako bomo ohranili tisto, kar nam je dano, ker smo vendarle mi skrbniki te čudovite dežele. Mislim, da s tem lahko sklenemo naš pogovor. Najlepša hvala vam še za te izredno pomembne sklepne misli. Vam, spoštovani obiskovalci, pa najlepša hvala, da ste bili danes z nami. Hvala lepa.